Nadaljujemo z domnevno spornim kadrovanjem na Sovi, ki je dobilo ime afera Lepa Nataša. Zdaj, da ne bo pomote, to ni isto kot afera Lepi Dasa. To je čist drugo. Pri prvi se nabirajo politične točke, pri drugi pa se zdivajo joške od Obale do Koroške. Ker vodja Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb Matej Tonin strani Sove ni uspel pridobiti podatkov o zaposlovanju, se je nanj spravil še sam vodja opozicije in predsednik Društva ljubiteljev Twitterja Janez Janša. Da je minilo že 6 dni, dokumentov še nikjer, da si naj zasluži svojo plačo in urgira ter da zadeva postaja vse bolj sumljiva. Ja, na prvi pogled deluje kot umazana poteza, ampak dejansko je treba gospoda Janšo pohvaliti. Govora je o obveščevalno-varnostni službi, on pa se je uspel zadržati besede Udba. Res pohvalno. Pridružil se mu je podpredsednik Knovsa Žan Mahnič, ki je zapisal, da parlamentarnega nadzora ni več, Udbosova lahko počne, kar želi. Ha? Kako hitro odrastejo, kaj? Kako hitro odrastejo. Še včeraj v pomladku, danes pa že Tonina zajebava. Te gre cajt. Neodzivnost Sove pa ni zmotila samo Janeza Janšo in njegovega mini-jaza, pač pa tudi gospoda Marjana Podobnika, ki je na krilih protestov napovedal, da mora Sova takoj razkriti podatke o zaposlovanju ali pa bo SLS blokirala vse mestne vpadnice v Ljubljano. In s to napovedjo je mislil resno. Stranka SLS je ploščo včeraj obrnila in v sporočilo za javnost zapisala, da nihče ni zaradi Sove napovedal zaprtja ljubljanske obvoznice, ampak je mišljena zapora dostopal do vladne palače. Okej. Morate razumeti, da človek v trenutku evforije pač izjavi kakšno stvar, ki jo ne sme še imati dobesedno. Naprimer, če sred protesta izjaviš, da boš zaprl mestne vpadnice, to lahko pomeni tudi, da boš zaprl tisti 2 ulici v centru, ki jih Janković še ni. Podobno, kot če ženski med seksom rečeš, da ji boš nataknil prstan. To lahko pomeni tudi, da ji boš nataknil batni obroček. Se zgodi. S tem se strinja tudi predsednik vlade, gospod Marjan Šarec. Ja, najprej se treba dogovoriti, kaj je vpadnica. Mislim, da je treba najprej to razčistiti. Hvala lepa. Šarec out. Če gospodu premijeju ostajata odrska prezenca in zaupanje v Sovo, pa gospodu Podobniku očitno ostaja želja po blokadah. Potem, ko si je premislil o blokiranju vpadnic, je sporočil, da bo raje blokiral Sovo. In tokrat je pa resno mislil. A že uro pozneje spet sprememba načrta. Podobnik je sporočil, da se bo zvečer sestal s podporniki načrtovanih aktivnosti, kakršnekoli že te bodo, ali bo prišlo do blokade stegen, širšega območja, ali pa celo, da bo njihovo reševanje Slovenije preloženo na poznejši čas. Marjan Podobnik svojim podpornikom zaenkrat sporoča, da reševanje Slovenije zaradi slabega vremena odpade. Zato so bili primorani zadevo v svoje roke vzeti Tonin, Janša in ostali Marvelovi superheroji ter uporabiti svoje supermoči. Pri čemer mislimo na hitrostno sposobnost retweetanja in podeljevanja všečkov. Zato se je tudi premier Šarec odzval kar prek Facebooka, kjer se je obrednil predvsem ob Toninovo prijateljevanje z Janšo in Podobnikom in zapisal, da je sam sicer ljubitelj starodobnikov, ampak zgolj na področju avtomobilizma in kmetijske tehnike. S čimer je hotel reči, da Podobnik pri njem nima šans, razen če je v resnici transformer, ki se lahko v par sekundah spremeni v zarjavel traktor. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.